Roy, Roy lifestyle. A itak, a veš kaj, šestih boš morala dati, ne pet, šest. Tako da zdaj še teže. Okay. Zato je, ker moramo, preveč nas je in preveč nabijamo ta. Okay, ja, Roy, okay, ti si na vrsti, brat, povej. Evo, lepo pozdrav vsem. Prvo kot prvo, res en velik aplavz Peru, ker za content res kapa dol. Vrez aplavz. Ampak ono, jaz mu moram povedati, star sem 21, učim tenis, 3 leta sem trener, igram 18 let tenis, tako da če bo sabla teniške ure, ih imaš za stonj. Oh, shit! Da gre na hard, stari. Jaz sem isto šel vremam tenis, brate, mene isto moram zabrati. Se ukvarjam z YouTube-om, zdaj se mogu zaključiti stream, ker mi je procesor se skuril, tako da... Zaradi toliko ljudi, ki je gor. E, to vidiš, brat, to vidiš, to je to, to je to. tako da, to je to, hvala ti. Drugače, se ukvarjam v marketingu in pač meni je cilj v življenju vsakodnevno izboljšati nekomu življenje. Dolgoročni cilji so mi pa pomagati tavžant ljudem po svetu, tisti, ki nima hrane, pijače, ki nima vseh in naprave. Skratka, pač to je moj dream, ki bi rad res čim več ljudem pomagal. Drugače kot osebno si pa želim prepotovati svet, si želim iti na Fidži, tako da če želiš priti v Oceanijo, lahko prideš. Ej, to pa zdaj le ni na ključje, stari. Jaz sem vedno rekla, da bojo moji medeni tedni na Fidži. Koliko je zdaj boljši stream, ker ne šteka, majke, mi zdaj lepo vse dela. Ej, čakaj, Arijana prav da te pozna, a poznaš Arijano Hodžić? Absolutno. Tvoja bejbo? Absolutno. Absolutno. A si, a kaj ti si iz Kopra, ne? Ne, iz Izole. Iz Izole, pa čas je to. Obala. V bistvu, to je punco sem spoznal, tako da sem prišel k njej trgovino in sem začel z njo pogovarjati, tako da sem imel celo življenje. Pa nje ni bilo jasno, ma to je do 2 leti nazaj, ono, ker sem prišel pozdraviti na druge kolegice. Tako da... Mi ni bilo usojeno, ono, vidiš. Drugače pa ne, pač bi rad prepotoval svet in se učim ful na mindsetu. Ker hvaležno si na prvem in delati dobro pa itak najbolj važna stvar, tako da okay. Vsak dan, ko živim, sem pač ponosen, da sem tle, med vami, evo. Svaka čas, Rotoj. To je to. Ej, tam sem dobro, Rotoj, tvoj majke. Ej, Tilen Klobasa je doneril prav Kaja, vedel sem, da boš ti. Wow, lepo pozdrav vsem, Roy Lifestyle z vami. To je bil Momentum Torka, Trolls Tinder, ja. Pero Matic, organizator, Rotoj content in še enkrat pač njemu res svaka mu čas, da je prišel do tega in da je naredil ta content, da se je zamislil to narediti. In da toliko ljudi to spremlja res, tako da meni je bilo the best, tako da ja, jaz sem nekaj vrem zmarjati, ampak v bistvu vsega tega res content in se imeti fajn, ne, in prej tam pa ne biti ono sam povedati, kaj delaš tako ono, ampak malo kaj več, ne, da je še malo bolj zanimivo, pač jaz sem povedal ono iskreno moja zgodba, res ono, kako jaz gledam zadeve, ne, in prav v čast mi je bilo res, da sem pač lahko bil gor in sem povedal moja zgodbo. In sem povedal, kakšen je moj cilj v življenju in kakšni so dreami in kam želim prepotovati. In to je bilo the best. Tako da, ja, smo mogli narediti ta posnetek, zato ker jaz sem takrat mogel ustaviti stream, ker mi je zakuhal malo procesor. Obljubim, če pridemo, oziroma ko pridemo na 1000 subov na NK, kupim nov procesor. Kupim nov setup, kupim nov PC. Definitivno, da bo stream dost boljši. Tako da sem mogel tam nažalost ustaviti. Ne, ustaviti stream, lih mi moj del, tako da zato sem jaz zdaj ta posnetek zdaj uploadal na YouTube, ker pač je neka reakšen, ki mi je pač uspela res top, tako da zelo mi je res čast. Za curo pa vsaka je čast, da je rekla, da ravno Fidži, ne, je zdaj, tako da sem si mislil, ok, prvi krok bom šel naprej, ampak očitno je zmotilo najbolj, vsem, ko sem star 21 let, ker pogledam za nazaj ono, pa naredi tako uno, pač malo je presenetilo, po mojem mnenju. Tako da, hvala vsem za nerealen support. Hvala vsem, ker lajkate, ker šerate, ker prijete gor na live. Tako da res, hvala vsem, res še enkrat za vse, vsem. Mi se ga vidimo, bote fajn, let's go.